Hvala lepo, pozdravljeni. Moje ime je Simon, smo v Rekreativnem centru Simon. Danes bomo objasnili težave zadnje stegenske mišice v smislu, ali je zadnja stegenska mišica vedno, ali imamo vedno občutek, da jo moramo vedno raztegovati, ker dostkrat se zgodi, da ljudje ves čas raztegujejo to zadnjo stegensko mišico in nikoli ni dovolj gibljivosti v kolku, se pravi fleksibilnosti, na zadnji stegenski mišici. Zaradi tega je zelo pomembno, da delamo in izvajamo vaje za stabilizacijo. Stabilizacija v bistvu celega telesa, trup, tudi en bolj pomembnih segmentov te stabilizacije, se pravi, da bomo jedro ali trup znali pravilno aktivirati. Tako danes bom pokazal nekaj vaj, s katerimi lahko sami takoj uvrednotite, ali je težava zadnje stegenske mišice v smislu res, da je občutek nekega zategnjenosti. Morate vedeti, da zadnja stegenska mišica ni samo zadnja stegenska mišica, še prej so notranji aduktori, in ki lahko tudi prvenstveno precej nagajajo pri občutku zategnjenosti na zadnji stegenski strani. Tako da bojte pozorni ne samo na zadnjo stegensko mišico. Ok, letimo zdaj na prvo na testiranje in da bomo potem sami videli, kako se lahko zboljšamo občutek gibljivosti v kolku. Roke imamo ob telesu, brada lepo na prstem v košu, stegnemo desno nogo in samo najprej testiramo, se pravi, da dobimo občutek, kakšna je gibljivost kolka. Naredimo 2 do 3 ponovitve, tako da vidimo, kakšni so občutki. To zamenjamo druga noga. Spravi, vsako gibanje je vedno lahko tudi test. Spravi, zdaj občutim visoko napetost pri nekje 90 stopinjah na plečnih mišicah. Okay. Zdaj bomo to naredili za močnejšo stabilizacijo trupa. Desno roko imam stegljeno, levo nogo iztegnem, spravi desna roka, leva noga. In počasi dvigujem nogo gor, ko občutek je veliko boljši, se pravi nekje 5-10 stopinj, sem samo pridobil zdaj za aktivacijo malo boljše stabilizacije. Obvezno je dihanje, rebra povežemo proti medenici. To naredite nekje 5-10 ponovitev. Gremo še na drugo stran. Se pravi, vajo lahko izvajamo z neko obremenitvijo, tako je to ročka, kettlebell, ali potem bom še pokazal variacijo z elastikami. Pravi, izdih, stisneš, dih popustiš. Se pravi, moj občutek je, desna noga veliko bolj sproščena, ko dobim ta močen občutek stabilizacije, tudi kot gibljivost se mi zboljša v kolku. Vsaj na primer za 10 stopinj boljše, kakor na drugi strani. Okay, se pravi, to je na primer z obremenitvijo. Druga opcija je še z elastikami. Stegnemo nogo. Zaveslaš dol, stisneš trup, dihneš in izdih var. Spustiš, zamenjaš druga noga. Spustiš. No tako, se pravi, s takim načinom lahko hitro vidite, ali je smiselno vaše zadnje stegenske raztegovati v večji meri, ali je bolj smiselno narediti vaj za stabilizacijo, prej pa potem iti na mogoče specifično raztezanje, mobilizacija, karkoli v bistvu bi potem počeli z zadnjimi stegenskimi mišicami, če bi že želeli primarno tudi aktivirati. Spravi, poskušajte vedno pred vadbo začeti z vadbo stabilizacije, vadba stabilizacije vam bo malo naravnala, nacentrirala sam trup.
in tako bo mogoče zboljšala vaše položaje v počepu, v mrtvem dvigu in ostalih vajah, ki jih pač izvajate v smislu krepilnih vaj, vaja za jakost, moč in tako naprej, vse, kar se izvaja v smislu vaja za moč. Tako, to je vse iz našega javljanja iz rekreativnega centra Simon. Če vam je ta posnetek video všeč, ga delite, všečkajte med svojimi prijatelji in se vidimo spet kmalu z naslednjim prispevkom. Adio!